ko krmarite barko v nemirnih vodah, je zelo pomembno, da veste, v kateri pristanjo želite pripeljati. Če je vaša edina skrb, da nekako ne boste naselili na čereh, je to premalo. Samo če veste, v kateri pristan bi jo radi pripeljali, se boste izognili tudi čerem. In jaz vem, v kateri pristan bi jo rad pripeljal, dokler bom jaz imel krmilo v rokah. In gremo v to smer. Pripeljal jo bom, če bom imel ta mandat, v mirne vode. Razen, seveda, če ne bo prišla nova nevihta, kot sem dejal, z druge strani naše skupnosti, ki seveda v katero sodimo. Toda ali ni morda ravno vnovična poglobitev te krize razlog za razmislek slovenske politike, kako naprej? Tudi o tem bom govoril na Holmecu. Mi se moramo vprašati o tem, kako naprej, ali imamo skupne cilje, kateri so ti cilji, za katere si vsi prizadevamo, ker potem kdorkoli že vodi to slovensko barko, lažje krmari. Čeprav tudi v primeru konsenza, ne, seveda to ne bo lahko. Tako da, pred vami stoji nekdo, ki se zaveda svoje odgovornosti, ki meni, da je tej odgovornosti kos, da lahko za ekipo ministric in ministrov opravi svoje delo. Če mi bo mandat legitimno oduzet, to je stvar demokracije in jo je treba spoštovati še pred rednimi volitvami, potem stranka, ki jo vodim, ne bo predlagala, niti podprla novega mandatarja, ampak si bo prizadevala za predčasne volitve iz razloga, ki sem vam prej povedal, torej iz razloga, da se z mandatom ljudi podeli zaupnica nove vlade.